Torej, v bistvu smo uporabljali strojno učenje oziroma tako imenovane globoke nevronske mreže za modeliranje in preučevanje izražanja genov. Jaz sem to malo okoli obrnem, torej naši dosežki so tukaj. Uspelo nam je v bistvu objaviti dva članka v zelo uglednih revijah. Torej v reviji na desni, Trends in Plant Science, smo objavili kratek pregledni članek, kjer v bistvu pišemo trenutno stanje na področju, na rastlinskem področju, o uporabi strojnega učenja za preučevanje oziroma modeliranje genskega izražanja. V članku na levi, Nature Communications, pa je v bistvu študija o razvoju metod, s katerimi lahko dizajniramo sintetično DNA. To bom zdaj v bistvu bolj podrobno razložil. Ja, torej, nekaj ozadja o izražanju genov. To je v bistvu zelo pomemben proces za delovanje vseh živih organizmov. Poteka pa nekako tako, da se v bistvu genski material v DNA izrazi v molekulo mRNA, ta pa v bistvu definira tipe in količine beljakovin, ki se potem nadalje proizvedejo v celici. In v bistvu so nivoji oziroma količine mRNA zelo dobro odražajo nivoje beljakovin, tako da smo se mi osredotočili na preučevanje molekul mRNA. Po drugi strani so tudi, imamo ogromno podatkov, ker ni težko meriti vrsto in količino teh molekul z metodami sekvenciranja, torej preberemo njihovo zaporedje. To se imenuje transkriptomika oziroma RNA sequencing, RNA-seq. In takih podatkov je ogromno dosegljivih na spletu. Torej, mi smo vzeli več tisoč takih eksperimentov in takole, če jih narišemo na tej sliki, po sortiranih genih v bistvu in tudi označimo nekakšno povprečje, vidimo, da se gensko izražanje spreminja od nizkega do visokega v velikem razponu vrednosti in so v bistvu take povprečne vrednosti zelo uporabne za nadaljne modeliranje. Kako pa izgleda potem sama DNA, iz katere se izraža molekula mRNA? Imamo pa v bistvu okoli genov regulatorne regije, več njih, štiri, ki nosijo ukaze, ki kontrolirajo oziroma regulirajo izražanje genov. To so pa po veliki večini taki motivi DNA, katerih veliko že poznamo. To so v bistvu ohranjena kratka zaporedja DNA, ki so zelo pomembna za kontroliranje izražanja. Torej v bistvu so to vezavna mesta za beljakovine, specifične beljakovine, ki so udeležene v izražanje genov. In na koncu potem ta celotna genska regulatorna struktura nadzira izražanje, gensko izražanje oziroma torej izražanje molekul mRNA. No, kako pa lahko preberemo informacije oziroma razberemo informacije o teh kompleksnih zaporedih DNA, pa sledi iz razvoja v zadnjem desetletju globokih nevronskih mrež, ki nam omogočajo, torej bile so razvite v domeni predvsem slik, ne, in torej tukaj imamo neke obraze in lahko, če te obraze vzamemo kot vhodne spremenljivke, lahko naučimo te nevronske mreže, da skenirajo obraze in se naučijo razpoznajo določene vzorce v obrazih in potem čez sloje vse bolj kompleksne vzorce, dokler ne napovejo v bistvu nekih lastnosti, kot so nasmeh, torej ali ima obraz nasmeh, kakšna je oblika, ali ima brke in tako naprej. Če pa to prevedemo zdaj iz dvodimenzionalnega prostora v enodimenzionalni prostor, torej na zaporedje DNA, če jih uporabljamo kot input, pa se čez te sloje učimo vzorce, ki so v bistvu motivi, torej od preprostejših do kompleksnejših motivov in tudi različnih skupin motivov. Na podlagi česar je potem model sposoben napovedovati vrednosti genskega izražanja, ne, torej od nizke do visoke vrednosti. No in kakšni so rezultati potem, če damo vse to na kup, torej uporabimo te zaporedja teh regulatornih regij in genov, gradimo globoke nevronske mreže, uporabljamo kot tarčno spremenljivko vrednosti genskega izražanja in v bistvu s tem dobimo zelo natančne modele. Tukaj na sliki imamo recimo prikazan napovedane nivoje, torej napovedane nivoje napram pravim vrednostim, s čim lahko v bistvu dobro vidimo natančnost modela, ne, kako dobro lahko napove in sicer na nevidenih podatkih, torej na genih, katere še nikoli ni videl. To je testna množica. Sicer so te rezultati
prikazani v kvasovki, ampak dobimo tudi pri kompleksnejših organizmih, kot so rastline, zelo podobne natančnosti napovedi. In če nadalje te modele potem probamo razbrati, kaj so se naučili, v bistvu vidimo, da povzamejo vse te različne DNA motive, ki so znanje, o katerih sem govoril, se naučijo še dodatne nove motive, obenem pa nakazujejo, da so zelo pomembni v bistvu ne samo posamezni motivi, ampak skupki, torej skupine motivov, ki takole čez gene se rahlo spreminjajo in v bistvu določajo fino izražanje genov. No, to do zdaj je bilo prediktivno modeliranje, potem pa, če gremo na generativno, to je v bistvu rahlo drugačen problem. Tukaj probamo ne samo se naučiti napovedovati lastnosti iz, na primer, obrazov, ampak dejansko generirati popolnoma nove primerke, torej nove obraze. In kako to deluje? Če recimo vzamemo kot vhod takole nek skupek obrazov, se iz njih model nauči lastnosti, ki jih mapira v nek prostor vrednosti, do katerega mi lahko dostopamo in najdemo določene vrednosti, ki kontrolirajo določene pomembne lastnosti v slikah, kot so na primer starost ali pa spol. In s tem generiramo lahko, torej v bistvu nadziramo generiranje slik, ki se spreminjajo od mladega do starega, ne, torej starost od ženske do moškega spola in tako naprej. Obenem pa smo pač predvidevali, če pa damo DNA molekule noter kot vhod in tudi genske, torej količine genskega izražanja, pa se lahko naučimo in v bistvu najdemo nek vektor v teh prostoru vrednosti, da kontroliramo nivo izražanja in torej generiramo sintetično DNA z različnim nivojem izražanja. Ok, in to smo potem tudi preverili, torej prvo smo računalniško generirali ogromno zaporedij, preverili, kakšne motive imajo v sebi, torej še bolj natančno kot prej šli smo dejansko gledati razporeditve velike količine znanih motivov, torej lokacijo, vrsto, po zaporedjih in smo pokazali, da v generiranih zaporedjih dobimo zelo podobne razporeditve kot v naravnih, kar pomeni, da v bistvu generiramo sintetično DNA, ki po našem znanju izgleda popolnoma podobna naravni DNA. Zato smo potem šli tudi zastaviti eksperimente. Vzeli smo tri različne skupine teh sintetičnih DNA molekul v treh redih velikosti, torej od nizkega do visokega izražanja približno. In smo ugotovili, da izmerjene vrednosti zelo dobro odražajo napovedane vrednosti. Pomembno pa je tudi to, da smo pri visokih zaporedjih hitro dobili več takih, ki v bistvu presegajo celo naravno visoko kontrolo. To pa je pomembno na področju proizvodne beljakovin, kjer želimo optimizirati proizvodno, kjer želimo pač dobiti čim več takih visoko izraženih genov. Medtem, ko so trenutne metode v bistvu zelo počasne in tudi drage, ne, torej počasnejše od te. Te rezultati so tudi pridobljeni na kvasovki, so pa principi izražanja genov zelo podobni v rastlinah in v bistvu zlahka prenesem potem te metode tudi na področje rastlin. Ampak med drugim pa v bistvu mi že dlje časa razvijamo prediktivne modele v rastlinah, recimo na večjih projektih, kot je na primer tale naveden spode Arvasa projekt. In tukaj je nekakšna krovna ideja ta, v bistvu zelo podobno kot pri prejšnji eksperimentalni analizi, čist generalno gledamo, ne, vzamemo naravni genski material s tem, da se tukaj s strojnim učenjem v bistvu učimo in širimo razumevanje genotipov različnih kultivarjev in potem probamo iterativno oziroma ciklično iskati metode, kako zdaj to informacijo skombinirati za razvoj izboljšanih sort, ki imajo naprimer večjo odpornost ali pa večji donos, ne, kot naprimer krompir. Te računalniške napovedi oziroma računalniške podatke pa lahko potem realiziramo z genskim inženiringom in zlahnenjem in pridemo do optimiziranih polščin. No, to pa je z moje strani vse. Rad bi se zahvalil vsem navedenim sodelavcem, predvsem pa bivši vodji Alekseju in pa sedanji Kristini in vsem financerjem, ki so navedeni na desni. In hvala vam za pozornost.